Pust, pust pravljični hrust bo zimsko spanje pregnal in pomlad v deželo pripeljal. Zapusta pravlične sanje oživijo in pravlična bitja na ulico hitijo. Zdravljeni v tednu virtualnih pustnih norči iz Moravskih Toplic. Sem Miša in do pustnega torka se bomo skupaj noro zabavali, ustvarjali, pekli krofe, plesali in še marsikaj drugega. Dnevno spremljajte naš Facebook in Instagram. Všečkajte Tic Moravske Toplice, da česa ne zamudite.